lovska družina Mjernopeč se je odločila, da priredi kulturno prireditev. Zakaj smo se odločili? Zato, ker lovce spremlja kultura že od vsega začetka, kar je lovstvo na Slovenskem, ki traja že od leta 1910 in jo spremlja kultura. Recimo, med lovci najdemo razne pevce, fotografe, pisatelje, vseh vrst lovcev, ki se ukvarjajo z kulturo. Spremlja tudi, kar se kulture tiče, pri lovcih čez stoletno tradicijo je tudi znak našega, imamo tudi svojo kulturo. Recimo, naš znak, zaščitni znak lovcev je vejica. Na koncu lova smrekova vejica. Na koncu lova je pozdrav lovini. Naprimer, ker je pogreb, lovski pogreb, je tudi ene vrste kultura. Vse to, kar sem naštel, pač je kultura. Spoštovane dame in gospodje, spoštovani krajani in cenjeni obiskovalci, lep pozdrav. Med nami posebej pozdravljam župana občine Mirnapeč Andreja Kastelca, poslanca državnega zbora Republike Slovenije Zvonka Laha. Lep pozdrav vsem lovskim tovarišem ter predstavnikom lovskih družin z območja Zveze lovskih družin Novo mesto. Dovolite mi, da ob današnji kulturni prireditvi spregovorim nekaj besed o slovenskem lovstvu in njegovi bogati kulturni dejavnosti. Pozdrav, mislim, da je lepo videti toliko ljudi v naši kulturni dvorani. Mislim, da smo že tudi pred dobrimi tednom, 14 dni, imeli podobno prireditev. Jaz upam, da bo tudi današnja taka. Predvsem se pa zahvaljujem lovski družini, ki je to voljo pokazala in tudi, kot je bilo rečeno, da bo tudi v bodoče se prizadevala, da se na takih kulturnih prireditvah še srečujemo. Na vse zadnje, skupaj vsi živimo z naravo, tako lovci, kot tudi ostali. In narava nas naj združuje tudi v bodoče. Predvsem to bi želel, pa srečno še vnaprej. So same rožice, okoli hišice, so same rožice, okoli hišice, so same rožice. Kaj delam tu? Jo, Žužik, ano! Stokrat sem ti rekel, da imamo danes občni zbor. Jo! Kaj bi to? Jo, Žužik, ano! Kaj me zajebavljaš? Ja, te lovska družina ne vada, ne? Ja, to je danes, ja? Ja! Ja, veš, ko sem kuma čakal, jo? Danes tudi jaz kandidiram za predsednika te lovske družine ne vada. Tu bo desilnica. E, ne, nič ne. Ja. Ja, danes je praznik. Draga Žužika, pripravi se, ker danes bo tvoj Beno predsednik. Danes boš spala s pravim predsednikom. Jaz ve, tvoj mali gospodi. Ja, nič več, kaj zdaj bom videti, ko mi še ni, pa jaz imam še eno. Ja, slave pol ure imam, da pripravim dvorano, pa govor moram iti še skozi.
Ja pravim ne nikad. Koliko vas je prišlo, kad ste ja govorili? Ej, fajn da vas je toliko... Fajn da vas je toliko prišlo, da bodo saj vse... Rengolorne. Ja. Samo hodi da režni, no? Pa prosim, da se mi v veter tu mora biti veter. Tu mora biti veter. Super? Ne pot, da. Če boš preživo, to ne bo prdavljeno. Ja, samo na prosim, ne mi se tukaj, ne bo prdavljeno.